Prišli smo do konca nagradne igre Razvajanje z gulico. Po več kot mesecu petja in smejanja v etru smo na avto Hiševič izvedli žrebanje za vikend oddih v termah Vivat in vikend najem Peugeota 3008. Na žrebanju se je zbral oži krog nagrajencev, ki so še enkrat skupaj z našo Klaudijo obujali spomine nagradne igre. Lepo pozdravljeni vsi, ki ste se danes odzvali in ste danes tudi tukaj v krasni avto hiši Vič. A ste bili kaj, vi ste peli, ne? Ste peli? Kako je bilo sprejeta izziv? Nič težko ni bilo. Ni bilo težko, ne? Me veseli, da ste se opogumili in da ste danes tukaj. Se je splačalo, ne? Ker je bilo kar dost na hitro, sem tudi na hitro odpel. No, dobro. Pa vi ste tudi mlajši predstavnik. Koga boste odpeljali s seboj, če boste izžrebani na tole razvajanje? Če bom žreban, peljem sabo moja mami. Zdaj pa bomo v našo družbo povabili torej direktorja Avto hiše Vič, gospod Andrej Rožman, je v naši družbi še en velik aplauz za gospoda. Kako bi ocenili nastope naših gledalk in gledalcev, ki so se tako trudili, da se lahko danes tudi tukaj? Ja, na prvem mestu so bili zelo zabavni. No? Jaz sem, moram reči, da sem kar nekaj oddaje spremljal in sem se vedno zelo iz srca nasmejal. Pravi avtomobil, katerega bomo danes seveda podarili v izposojo, pa takole malce skrit, ne? Malce ste ga zamaskirali. Ne? Gre za posebno vozilo, torej kako ga kličemo? Deva povedati, kakšno je njegovo ime? Peugeot 3008. Tako. Tukaj se zdaj skriva in seveda ga bomo z veseljem razkrili, kajti to je avtomobil, ki vas bo popeljal torej v Terme Vivat. Osvojil je več kot 60 mednarodnih nagrad, vključno za prestižno evropsko nagrado, da je postal tudi avto leta 2017. Je seveda zelo, zelo prestižen zaradi svojih dinamičnih lastnosti, elegantne zunanjosti, zmogljivosti in notranje opreme in zapeljal je seveda številne žirije po vsem svetu. A smo pripravljeni, gremo! Moj fant ima od staro katerco, staro katerco, se pireva. Moj fant ima staro katerco, če tudi je deslo, ne se ljubiva. Gospodu direktorju bi lahko zavezali oči, ampak jaz verjamem, da bo on mi žal, ne, in potem stegnil z roko in iz tele naše bučke povlekel današnjega srečnega nagrajenca oziroma nagrajenko, ki se bo takoj zatem tudi lahko usedel v tega lepega konička, s katerim se bo odpeljal na razvajanje. Tako da, gospod direktor, smo pripravljeni, učke zapret in držimo pesti, da zmaga tisti, ko si to najbolj želi. Takole. Nagrajenka današnja je gospa Sonja Plevel, doma iz Ljubljane. Kje ste, gospa Sonja? Ja, bravo, čestitam! Nagrada je vaša, čestitam, gospa. Mislim, da ste presenečeni, ne? Ja, res sem presenečena. Moja, ste malo šoku zdaj, ne, kakor vas vidim. Zdajmo še en velik aplauz za našo Sonjo, torej. Kdaj prišel? Ste prišli torej takole poskusiti svojo srečo, sicer žal s to ložilno nagrado. Kako ste zadovoljni z izidom? Boste zagotovo še sodelovali s petjem tudi ali s čim drugim, da mogoče osvojite kakšno nagrado na TV Golica? Ker smo komaj začeli, bomo še malo nadaljevali. Ne? Super, tako da hvala lepa, da ste prišli in varno pot domov. Ja, hvala. En velik aplavz in dajmo pomahati gledalkam in gledalce TV Golice, ne? Se vidimo spet. Srečno.